rum, rosis, rozas, Daj, nehaj, no, roza je vendar barva, se pravi, pridevnik, naprimer. Kakšne barve je jopica? Roza, ma nimaš pojma, te besede ne sklanjamo. In kako si sploh oblečen? Pusti me, oblečen sem v togo, obleko Rimljanov. In ne sklanjam slovenske besede, ampak latinski samostalnik, ki pomeni vrtnico. Učim se latinščino, kraljico jezikov, regino linguorum. Jezik mi je zelo všeč, pravzaprav ga imam rad, kot glasbo, ki je naša ljubezen. Medias res, to pomeni k bistvu, veš? Govoril bom o latinščini, kraljici jezikov. Prav je, da nekaj vemo o njej, saj smo na vse zadnje doma iz... Castrum ad fluvium frigidum. Ja, iz utrdbe ob mrzli reki, kot so Rimljani imenovali Ajdovščino. Lana, poslušaj malo zgodovine tega lepega jezika. Stara ljudstva so zasedla današnjo Italijo v drugem tisočletju pred Kristusom. V novi domovini so se imenovali Italiki. Slišiš? Italiki. Italija. Govorili so različne jezike in narečja. Latinščino so govorili v pokrajini Lazio, kar se napiše Latio, torej latin... Čina. Po pokrajini je torej jezik dobil ime. Največje mesto Lacija je bil Rim. Ko je naraščala moč Rima, se je širilo tudi področje, kjer so govorili latinsko. Tako je latinščina postala svetovni jezik. V zahodnem svetu je bila več kot tisočletje glavni jezik v znanosti in politiki. 2000 let pa je jezik katoliške cirkve. Pesem Veni Creator Spiritus Ali, pridi stvarnik Sveti Duh, so kristjani prepevali že v srednjem veku. Prav za naš zbor pa je dal koralni melodiji novo obleko skladatelj Damjan Močnik. Thank you.
Danes je žal latinščino premagala angleščina. Še vedno pa je uradni jezik države Vatikan. Uporablja se v naravoslovju, farmaciji, medicini, pravu, pa tudi v vsakdanjem življenju lahko slišimo besede, ki so skovane iz latinščine. Vedno bo prisotna v mnogih jezikih sveta. Poslušaj, na primer, nekaj glasbenih izrazov, ki izhajajo iz latinščine. Vokal, partitura, part, akord, akcent, dirigent, instrument, imitacija, improvizacija, intonacija, variacija, notacija, transpozicija. Fuj! Poznaš tudi ti kakšnega? Seveda ga. Na primer, duo, oktet, nonet, kastrat, klavir, dur, mol, pedal, dominanta, subdominanta, pa nona, decima in... Prima, sekunda, terca, kvarta, quinta, sexta, septima, ottava. Saj se ti vseeno nekaj sanja. Res je, vse te besede so latinskega izvora. Poslušaj vas skladbo, katere besedilo so peli vitezi v križarskih vojnah, ko so v bitki zmagali. Non nobis, domine ali, ne nam, tebi gre slava, gospod. Gor ali dol, a ja še vedno ne razumem, zakaj je latinščina kraljica jezikov. Nekateri celo pravijo, da je mrtev jezik, ker ga ne govori noben narod. Zakaj? Zaradi vsega doslej povedanega in tudi zato, ker so se iz nje razvili mnogi jeziki, predvsem romanski, na primer francoščina. Poslušaj primerjavo. Dormi su, dormi su, dormi campanile.
dobro. Prepriča si me, da je latinščina kraljica. A to še ne pomeni, da je tudi najlepša mis jezikov. Najlepši jezik je zame slovenščina, materni jezik. Poslušaj, kako lepo zvenijo naslednje besede. Ljubezen, poljub, midva, kamen, ki pade v tolmun. Pa vodice, ki žubore in klokotajo, pa... Drobni lističi na vejah, ki včasih tiho trepetajo. In zvončki, ki cingljajo. Krasne besede. Veš, katere slovenske besede pa meni zvenijo srhljivo, kot da že zvem besed izraža njihov pomen. Poslušaj. Smrt. Smrt. Krt. Krt. Mrlič. Mrlič. Groza. Groza. Strah. Strah. Srh. Zanimivo, zanimivo. Zven besed. Strah. Strah. Groza. Groza. A ni sreča, da živimo na tem raznolikem svetu, sanjamo 6000 jezikih, se razumemo, si želimo vse dobro in si želimo vse dobro, naj bo mir. Zdaj pa še nekaj latinskih pregovorov. Poznate kakšnega? In vino veritas. Ja, v vinu je resnica. Ta je res primeren za našo starost. Hec. Kaj pa? Carpe diem, a? A ti veš, kaj pomeni? Carpe diem. Izkoristi dan. Izkoristi dan. Je hud, a pravi za nas. Veni biti vici. Kakšni vici? A zdaj bodo še latinski vici? Ma ne, veni vidi vici pomeni prišel, videl, zmagal. A ja, to pomeni, da smo prišli do konca in svoje delo dobro opravili. Pa smo ga res? To presodite vi, dragi poslušalci, vi ste Vox Populi.
Ave! Glas ljudstva! Ave! Ave!